Pri kondenzacijskih sušilnih strojih je tako, vsaj pri večini, da imajo v sebi črpalko. To je taka malj manjša pumpa, ki pa skrbi za to, da se vsa kondenzirana voda iz kondenzacijske komore uspešno prečrpa v posodo za, kaj rečete, ja, kondens, ne? Seveda se z leti uporabe ta črpalka zamaši, velikrat tudi pregori, crkne, odpove in to zgleda tako, da nam stroj javlja, da je kljub temu, da je ta posoda prazna, on misli, da je polna, ker je voda obstala noter in ta plovček se je dvignil in to potem zgleda tako. Ja, to seveda ne velja, kolikor pač za stroj ne skrbimo in so cevi zamašene. Sam poseg ni tako grozen kompliciran, zato kar veselo na delo, dragi moji. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Prvo, da dobimo to servisno stran dol iz sušilca, lahko imate takle vrstni red. Prvo se vzame ven posoda kondenza. Tule noter sta dva vijaka, ki imata tak navoj, da sta za plastiko. Tako. Zdaj bomo pa šraufali na zadnji strani. Zdaj na tej strani z mašino ne boste prišli zraven, tako da je treba na roke. Tu pa gre. Tako. Ko smo ta dva vijaka odvili, ploščo takole privzdignemo, potegnemo dol. Zdaj tamle v koto na eko en šrauf, ampak ga bom odvil malo kasnej, ker imamo tukaj zdaj 1, 2, 3, 4 vijake, ki jih je potrebno odviti. Tako. To je zdaj tale vijakec tu gor. Zdaj imamo pa iz spodne strani 1, 2, 3, 4 šraufe. Tako. In zdaj v zadnje strani odpremo, tako na mal, jo vzdignemo in prišli smo do servisne strani sušilnega stroja. Seveda je pri tem sušilnem stroju tako, da se da črpalko videti, vzeti ven, očistiti iz te servisne stranice, ampak ne bote verjeli, pri tem sušilnem stroju je tako, da ima iz spodne strani kar servisno luknjo, ki pa nam omogoča, da z zgolj tremi vijaki to odpremo in vzamemo pumpo ven. Evo jo, tole le. No, tukaj so seveda spet te objemke, ki jih jaz najbolj obožujem, to zdaj že vete. Tole, ne. Na tem se lahko salamo reže, brez heca. O glavnem. Takole. Tole treba vzeti takole dol. Pa tole cev. Zdaj, ta cev je tista, ki se zelo rada tudi zamaši. Zato jo priporočam, da kadar se pumpa menjuje, čisti, se je vseeno, da se jo očisti. Tako. Potem, najboljš, da kaj tule vzamemo dol. Je tule še ena, v tem primeru je tule že kar vezica, kar tudi je v redu, ker te tekočine ne grejo oziroma se ne pumpajo pod nekim blaznim pritiskom. Ta stroj je pač redno servisiran in to se vidi. Takle se tole vzame dol, malo se pomagamo z izvijačem.
Tukaj se drugače, pri enih, odvisno od modela, se to more pumpa prvo potisnati gor, da jo potem lahko dobimo ven. V tem primeru je lepo takle padla dol. Tako. In zdaj, zato pravim, da je včasih fajn, da iz one strani, tukaj se lahko zdaj matramo, ne, pa tole takle, evo, potegnem obe žice od pumpe dol. Če imate pa odprto to stranico, tukaj, je pa vse skupaj malo lažje odmontirati. Tale senzor se lahko zame dol. Odklopim tudi žice iz črpalke. Tako. Ne? Ker to je vse en kratko. In potem se to min grede takle, ko se kaj vleče ven. Se otrga. Tak da, ja. Ena fina stvar. Se je že zgodil pri kaki menjavi pumpe, da so se te cevi pomešale. Tako da je super, če si vse eno označite na cevi in na enoti za črpanje. Da ne bo prišlo do zamenjave cevi. To je čist humano, da kaj takega pomešamo. Tako, odklopimo. Evo. In tukaj notri je zdaj tale črpalka. Takle se jo vzame ven. Nekaj na klipsne. No, gospodična. Jaz bi vas rad pokazal. Takle, vidite, se gre. Evo. Velikrat je pri tej pumpi tako, ker so bolj šlohne, ker res ne rabijo biti neki močne, da se jih očisti in ponavadi potem ta stvar deluje. Mi gremo zdaj se to lepo očistiti in zadeva bo šla nazaj not. To se je vse lepo očistilo, plovček gre nazaj. Naj še omenim, tale zadevščina, to je ta senzor, kadar je posoda za kondens toliko polna, da pumpa več, v bistvu ne pumpa gor. Tole, najbolj enostavno, vidi, če je tole zažgan, taka varovalkica je noter, če je to zažgan, je tudi to lahko krivec poleg za nič črpalke, da nam stroj javlja isto napako. Sam povem mogoče, komu pride prav. Takole, nazaj. Evo je. Tako, zdaj gremo pa vse skupaj zmontirati nazaj, tako kot smo prej zmontirali, odmontirali. To je zdaj vse povezan, preverili smo, da smo vse pravilno povezali, torej komponente in žice. Zdaj v tem primeru vrnemo, ker smo pač sve to dol vzeli zaradi lažjega prikaza, vrnemo še stranico, pokrov in smo gotovi. To je to, črpalka sčiščena, cevi sčiščene, na srce polagam, te cevi se morajo redno pucati, to je del rednega vzdrževanja. Drugač pa, kar se tiče pa tih črpalk, a črpalko na sušilcu zamenjati. Neko vam mislite. Itak, da se da. Se vam je dopadl video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa, da se mi slučajni, ste pozabili naročiti na naš YouTube kanal.
Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste starim, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam ta dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res plača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Šestno poraben, ker se veste, itak, da se da.